Člani inicijative Glas upokojencev in Društva Inštitut 1. oktober se intenzivno pripravljajo na januarski kongres, kjer bodo ustanovili politično stranko. Glede na izjemno podporo, ki jo dobimo na terenu, ko ustanavljamo odbore po vsej Sloveniji, verjamemo v naš uspeh. Dodaja, da je skrajni čas, da Slovenija dobi stranko, ki ne bo delila državljane na leve in desne, na vaše in naše, ampak bo delovala izključno za dobrobit upokojencev in tudi ostalih, ki se jim godi krivica. Je še prepričan Perčič. Upokojenci si zaslužijo tako dostojanstvo, kot tudi dostojne pokojnine, pa je izpostavil predsednik inicijative in društva Pavel Rupar. To se bomo borili še naprej in zato tudi ustanavljamo stranko, ki je tretji krak naše skupne organizacije, če je krovna ljudska inicijativa Glas upokojencev, potem je pravna zadeva te inštitut in bo politični del tega stranke Glas upokojencev. Člani inicijative Glas upokojencev in Društva Inštitut 1. oktober so napovedali tudi vložitev kazenske ovadbe zoper predsednico državnega zbora Urško Klakočar Zupančič zaradi zlorabe uradnega položaja, oškodovanja javnih sredstev in nevestnega dela v službi. Upam, da je šla tudi ta procedura potem naprej, tako kot za gospoda Goloba, enako. Menijo, da Klakočarjeva zavlačuje z obravnavo predloga zakona o izrednem povišanju pokojnin, ki so ga vložili v državni zbor. Ukolikor predsednica državnega zbora v 7 dneh ne bo odgovorila, kdaj bo državni zbor začel z obravnavo njihovega predloga, sledi kazenska ovadba. Dodaja, da so na ustavno sodišče vložili tudi pobudo za oceno ustavnosti plačevanja RTV prispevka neposredno iz neto pokojnin in neto plač. Ustavno sodišče o vsebini ni presojalo, saj meni, da nimajo pravnega interesa. Ob tem se je dotaknil tudi božičnice, ki so jo upokojenci prejeli prvič. Božičnica je posledica pritiskov naših, ne? To je nedvomno. Ob tem pa še dodaja, da skoraj nihče ni dobil tisto, kar je bilo napovedano. Se pravi, so mogoče davko odbil preč od božičnice. Jaz še ne vem, torej nekako niso božičnice take, kot so bile napovedane in kot so ljudje pričakovali. Kongres inicijative bo potekal 20. januarja v Ljubljani. Za ustanovitev stranke so doslej zbrali preko 400 podpisov. Kot pravijo, je skrajni čas, da Slovenija dobi stranko, ki bo delovala za dobrobit upokojencev.